varnostni režim, ki spremlja take inštalacije, kot so plinski terminali, je izjemno strog. In če beremo, to lahko vsak si prebere na internetu, če je gledati ocene tveganja ali pa security sisteme teh terminalov v svetu. Namreč v svetu je danes okrog 40 takega ranga, kot ne bi bilo v Tržaškem zalivu. To pomeni popolno militarizacijo celotnega zaliva. Kajti vsaka oplovba ladje v akvatoriju Tržaškega zaliva pomeni paraliza vsega ostalega prometa, ne samo zaradi možnih kolizij, ki so le že navedene, ampak in predvsem zaradi potencialov, da je taka ladja lahko tarča terorističnega napada. Ne samo zdaj favorizirani terorizem, ampak lahko se zgodi kadarkoli, kjerkoli, to vsi vemo. Torej, militarizacija pomeni pa varovanje ne samo vstopa in izstopa ladje iz akvatorija, to pomeni popolno mirovanje vsega ostalega prometa, ampak tudi globinsko varovanje, torej morske površine, odstranitev vseh plovil, varovanje zračnega prostora in varovanje kopenskega prostora po globini, kajti tako plovajoči objekt je lahko tarča nekega izstrelka, ki je izstreljen iz ramena. Hočem povedati, da ta militarizacija pomeni praktično konc turizma v Tržaškem zalivu. To se moramo zavedati. Kajti plovbo takih ladij spremljajo vojne ladje, vojne čolni, podmornice, helikopteri, kot sem že rekel, s popolnim mirovanjem prometa in tudi z nadzorom vseh cest, ki so na vidni razdalji dometa nekih izstrelkov. To je treba vedeti. Druga stvar, ki je tudi prvotna schema investicije, ki so bili Španci viri, nihče ni upošteval in smo takrat to predložili tudi kolegom v Trstu, ko smo bili pri njih na obisku, je pa dejstvo, da je Tržaški zaliv ena najbolj onesnaženih območij na svetu z živim srebrom. Tle moram podati, dokler živo srebro miruje v sedimentu, je vse v redu. Kakšnokoli gradbeno poseganje v sediment, torej ali neko betoniranje temelja za platformo, ali polaganje cevi in kopanje določenih tras po morskem dnu, pomeni res suspendiranje teh velikih količin živega srebra. Mi moramo vedeti, da rudnik Idrija deluje že 500 let in da je donos suspendiranega živega srebra, torej v kolitnem stanju v Tržaškem akvatoriju okrog 2 toni na leto. Torej se po ocenah študije, ki je napravila mešana skupina italijanskih in slovenskih znanstvenikov, tole je kopija prve strani, lahko vsak dobi v internetu, so te številke natančno izračunane in na osnovi dolgotrajne študije, ki je pač z analizo sedimenta z donosom tega suspendiranega živega srebra, jasno, težka kovina pride v akvatorij po reki Idrijci in preko Soče do Tržaškega zaliva. Mi moramo vedeti, da živo srebro je enkrat sproščeno, če pride do teh posegov v sediment, se začne kopičiti v prehranski vedi, potem lahko odpišemo kjerokoli prehrano iz Tržaškega zaliva in ne samo to, koloidno živo srebro izpareva iz morskega medija v zrak. Torej so vloženi tudi kopalci, ki bi slučajno plavali v taki vodi, v katero je res suspendirano živo srebro. No, ta del je treba podati, študija obstoji in mislim, da raziskovalci delujejo še naprej. Druga stvar, ki je pomembna iz varnostnega vidika, je to, da glede na velikost inštalacije, da so te smrtne cone, če pride ali do napake v sami inštalaciji, torej do nekega požara, eksplozije ali tako naprej v sami inštalaciji, da je cona smrti praktično od 350 do 1600 metrov in da simulacije kompjuterskih modelih, ki so pač delali, govori, da v optimalnem primeru bi vse prebivalstvo na razdalji 3 kilometre, torej vsi ljudje, ki bi takrat tistem trenutku eksplozije na prostem, doživeli opeklinje druge stopnje. Cona smrti pa nekaj do 1600 metrov. V tako gosto naseljenem območju, kot je Tržaški zaliv, je gradnja tega kolektivni samomor bremeni.
bo potrditev tega lahko povem dve dejstvi. Prvo dejstvo je to, da je Amerika dva največja svoja terminala na Long Islandu je premaknen na 9 mil od obale kopne, od linije kopnega v Kaliforniji, v Monterreyu pa na 16 mil, torej se jih odmaknili na offshore linijo. Torej, mi spet sprejemamo neko tehnologijo v tem akvatoriju, ki je spet zastarela. Najprej so na Španci tvorivali tehnologijo torej offshore, z varikino, kot je gospod Pleta že preomenil. Zdaj nam ponujajo pa Nemci kopenske terminale, ki pa moramo povedati, da je v ameriškem kongresu pred razpravo zakon, po katerem bodo mogli biti vsi terminali offshore, torej na oceanu, z najmanjšo razdaljo 9 mil od obale. Vzemite šestilo in začunite, kako je to v našem akvatoriju. Jaz mislim, da je predlog, ki je kolega s Hrvatske dal izjemno pomemben. Vsi smo vse govori v Evropski uniji, pejmo v skupne investicije, pejmo v tisto, kar svet ve, torej odmakniti zadevo na offshore, na varno razdaljo na odprto morje, ki ne bo problemov z varnostjo, tudi problemov z prometom. In še nekaj v skrajni inštanci, mislim, da je dobra ideja, da poleg tega sodelovanja z italijansko stranjo, v skrajni si gremo vse slovenski referendum, mislim, da bo Slovenci proti te inštalacije, kaj to pomeni, da smo lastno morje odpisali, ne glede na to, da nas na vsakega Slovenca prije 2 cm morske obale, če to začunamo, mislim, da za 2 cm se splača potruditi. Ni mi jasno, zakaj v tem primeru ne bi našli sporazumne rešitve vseh treh dežel. Še to bi rekel, da poleg tega Želja Srebra je ta akvatorij Tržaškega zaliva edinstven primer v svetu, da se bi terminali delali tako plitvem morju, ki dosega 24 metrov. Vsi ostali terminali so na oceanskih obalah, v razdalji vse nekaj mil od morske obale. Hvala.